krepko prek 240 metrov. Gremo Anže. A udril pod vselej na tančo do milimetra. Daleč gre, daleč, daleč. To bo izjemno dolg polet. Ja, mislim, da dvojna zmaga. Mere Markom. Dvojna zmaga Slovenije. Bravo. Bravo, Anže Lanišek, dolžina 242 metrov. 20, 20, 20, 19 in pol, 19 in pol. Jasno.